Beloruski pevec Ivan načrtuje, da bo na Evroviziji pripravil edinstven šov, nastopal naj bi popolnoma nak, ob strani pa naj bi mu stal njegov volk. Ivan bo predstavljal Belorusijo, bivšo sovjetsko državo, ki sicer ni ravno znana po svojih liberalnih pogledih. Evrovizija, ki letos praznuje 61. leto obstoja, večkrat v svoj program vključi bizarne prizore in s tem, ko gledo privabi občinstvo iz celega sveta. Letos se bo spektakel dogajal 14. maja v Štokholmu. V preteklosti je Evrovizija delovala z namenom, da poveže evropske narode. Danes pa postaja vse bolj socialni eksperiment, dogodek, preko katerega zagovorniki teorije spola vsiljujejo svoje poglede na moški in ženski spol, spolnost, svobodo in družino. Glavna tarča tega socialnega eksperimenta pa so otroci in mladina, ki Evrovizijo radi spremljajo.